Mladinci nogometnega kluba Domžale so v Beogradu odigrali povratno tekmo prvega kroga elitne lige prvakov za mlade proti srbskemu mladinskemu prvaku Čukaričkemu. Prvi obračun v športnem parku Domžale se je končal z neodločenim izidom 1-1. Ekipa Darka Birjukova pa je v srbsko prestolnico odšla z dobro popotnico, saj je v zadnjem kolu domačega prvenstva visoko premagala Šampion. Strateg rumenih je na igrišče poslal enako enajsterico kot pred 3 tedni ob Kamniški Bistrici, za isto strategijo pa se je odločil tudi trener Čukaričkega. Tekmo so vodili sodniki iz Bosne in Hercegovine na čelu z Irfanom Peltom, na stadion na Banovem Brdu pa so z avtobusom prispeli tudi slovenski navijači, ki so glasno spodbujali domžalske fante. Tekmo so začeli nogometaši Čukaričkega, ki so nastopili v belih dresih. Prvo priložnost so imeli domžalčani, Vrandečič je poslal žogo pred vrata, tam pa v gneči gostje niso uspeli priti do vodstva. V 9. minuti pa je to uspelo Čukaričkemu, žoga se je od prečke odbila do Mašoviča, ta pa je z 10 metrov pospravil žogo v mrežo in popeljal Čukarički v vodstvo z 1-0 v skupnem seštevku 2-1. V 28. minuti je Osikel ukradel žogo na polovici Čukaričkega, podal je do Repasa, ta je močno streljal, toda vratar domačinov je bil na pravem mestu. V 30. minuti znova do žoge Osikel, do strela Petric, ki pa je meril mimo desne vratnice. In še 40. minuta, Petric do Sredojeviča, uspešno pa je posredovala domača obramba in prvi polčas se je končal z minimalnim vodstvom Čukaričkega. Drugi polčas se je začel po željah domačinov. Takole je bil nespreten Ivkič, ki je storil prekršek nad Šaričem, vendar prekršek je bil izven kazenskega prostora, sodniki pa so vseeno pokazali na 11-metrovko, ki jo je uspešno izvedel Mehmedović ter popeljal Čukarički v vodstvo z 2-0 v skupnem seštevku 3-1. Domžalčani so potrebovali 2 gola za napredovanje, prvega so dosegli v 61. minuti, toda sodnik je dosodil prekršek Jaroviča nad vratarjem Čukaričkega. V 73. minuti pa 3. gol za srbske mladinske prvake, po podaji Šariča je zadel Vido Savljević in obračun je bil tako rekoč odločen. V 82. minuti je domžalčanom uspelo premagati domačega čuvaja mreže znova gneča. Pred vrati Čukaričkega žoga je prišla do Marcela Keneta in ta je zatresel mrežo ter znižal zaostanek domžalčanov na 1-3. 85. minuta, Šarič je z glavo podaljšal do Veličkoviča, ta je močno sprožil, izkazal pa se je vratar Frelih. In še 89. minuta v akciji Milojević, podal je do Šariča, takole je sprožil in premagal Freliha za končni izid Čukarički Domžale 4-1. Pak tekma, v kateri izgubiš 4-1, pa imaš občutek, da si mogel dobiti tu tekmu. 3 katastrofalne napake, naša 2 posameznika, sploh ni pomembno kdo je, na taki tekmi je skoro nemogoče popraviti. Pred tekmo sem tudi govorio da moramo biti na jednom solidnom, če ne najvećem nivou, da tu tekmu zmagamo. Mogli smo biti, posamezniki su bili na res velikom, visokom nivou, oni posamezniki nisu. Danas smo izgubili zbog apsolutno napak posameznika, ampak tu je nogomet, tu to gre u odraščanje, jednostavno moramo biti ponosni na to da smo tu danas odigrali dobru tekmu, ne glede na to da smo izgubili 4-1 in gremo naprej. Čukarički je torej na koncu slavil 4-1 in se skupnim izidom 5-2 uvrstil v naslednji krog Lige prvakov za mlade, kjer se bo pomeril z norveškim Rosenborgom. Domžalčane pa sedaj čaka odmor do 29. oktobra, ko bodo v prvi slovenski mladinski ligi gostovali pri ljubljanski Olimpiji.